čim varli se tudi čebele, več, veliko ljudi tega ne ve. So take bolj okrogli, zelo nerodni, ampak v resnici so veliko bolj hitri in pa spretni. Danes čmrlje množično gojijo v laboratorijih za potrebe vprašovanja v rastlinjakih. Trgovina čmrlji danes vredna več kot 50 milijonov evrov letno. Čmrlji so res pomembni opraševalci, čeprav o njih ne vemo prav veliko. Kolikokrat ste za koga, ki je delaven, slišali reči pridan je kot čebela, nikoli pa niste slišali marljiv kot čmrl. To je morda zato, ker v ljudskem izročilu veljam, da so čmrlji leni in počasni, čebele pa hitre in delavne. Vendar ni čisto tako in danes se zato odpravljamo v laboratorij, kjer gojijo čmrlje, da od blizu spoznamo te izjemno pomembne opraševalce. Ekskurzija. Dobar dan in lepo pozdravljeni na naši poletni ekskurziji. Jaz sem Maja Stepančič in tokrat vas bom v družbi doktorja Danila Bevka z Nacionalnega inštituta za biologijo popeljala v svet divjih čebel, med katere spadajo čebele samotarke in čmrlji. Ja, to je pravi zvok čmrljev, ki mi ga je priskrbel Danilo Bevk. Sama zvoka nisem mogla posneti, ker če ste se tako kot jaz predstavljali, da je to laboratorij na prostem, kjer bomo v objemu travniških cvetlic romantično opazovali hranjenje in gnezdenje čmrljev, ni čisto tako. Po začetnem pozdravu sva se z Danilom Bevkom sicer res odpravila na prosto na streho nove stavbe Nacionalnega inštituta za biologijo na večni poti v Ljubljani, a zunaj sva ostala le toliko, da sva se sprehodila do laboratorija. In ta laboratorij je videti kot klasičen laboratorij. Bele stene, Danilo Bevk si je nadel belo haljo, manjkali so le še kakšni mikroskopi. Sva v laboratoriju, ki smo ga pojmenovali čebelari, torej raziskovalni laboratorij, ki je namenjen tako gojenju kot pa raziskavam čmrljev. Čmrlji so tule v lesenih gnezdilnicah, neke vrste panjih, pa skozi steno imajo pa prehod po takem lesenem mostičku, grejo ven in potem živijo pa vse običajno čmrlje življenje, torej letajo zunaj, nabirajo hrano, miličino, cvetni prah, se vračajo nazaj, gnezdijo v gnezdilnici in mi jih pri tem lahko opazujemo, ne da bi jih pretirano zmotili. Za boljšo predstavo, kaj točno opazujemo, čmrlji so v lesenih gnezdilnicah, ki so podobne velikosti kot škatla za čevlje. Gnezdilnice so precej manjše kot so panji pri čebelah, ker čebele živijo v večjih skupnostih. V čebeljem panju je lahko tudi 50-60 tisoč čebel, razlaga Bevk. Čmrljev je bistveno manj in še ena velika razlika je. V čmrlji gnezdilnici je mah, čmrlji namreč naredijo gnezdo v nekem že obstoječem predmetu v naravi. Pogosto je to kakšno opuščeno gnezdo malih sesavcev, ki gnezdijo na tleh, tako ponavadi čmrlji dom najdejo v mahu ali pa v šopih trav. Zato je tudi v laboratoriju poustvarjen tako imenovan naravni habitat. In ker zdaj veste, da gnezdijo v tleh, bodite torej pozorni, kje stopate, ko hodite po travnatih površinah. Čmrlji so torej naša današnja izjemno spoštovana in pomembna družba. Zato je prav, da se z njimi podrobneje seznanimo. Čmrlji se zdijo številnim bolj simpatični od denimo medonosnih čebel, ker so bolj okrogli. Videti so tudi prijaznejši od medonosnih čebel, o katerih še vedno menimo, da so naše najpomembnejše opraševalke. Pa so res? Ta je sigurno pomembna opraševalka, nobenega dvoma. Vendar pa pozabljamo na divje opraševalce, torej na čmrlje, čebele samotarke, muhe trepetavke, metulje, hrošče, tudi ose, za katere ugotavljamo, da opravijo več kot polovico opraševanja. V kmetijstvu v naravi pa njihov del še večji. In kljub temu, da bomo v Sloveniji visoko gostoto medonosnih čebel, še vedno potrebujemo divje opraševalce, če želimo zanesljivo opraševanje v kmetijstvu in pa če želimo ohraniti biotsko raznovrstnost. In prav zato smo danes na sledi čmrljem, čeprav le v laboratoriju. Spoznavamo, da so divji opraševalci pomembni za pridelavo hrane in ob tem izpostavljamo prav čmrlje, ki so v nasprotju s prepričani hitri in spretni obiskovalci cvetov. Čmrlji so taki bolj okrogli, zelo nerodni, ampak v resnici so veliko bolj hitri in pa spretni. Mi smo tudi merili, koliko cvetov oprašijo v enakem času čmrlji pa medonosne čebele, smo ugotovili, da so 2-4 hitrejši kot čebela. Pa potem kdo reče, da so čmrlji sicer hitri, ampak so površni,
ampak ne držijo, ne so pa v drugih raziskavah ugotovili, čmrlj kljub temu, da je hitrejši na cvetu, pusti več cvetnega prahu kot medonosna čebela. To pa zato, ker so večji pa bolj kosmati in se jih potem prime več cvetnega prahu. Tako ob krajšem obisku cveta opravijo celo več dela kot medonosna čebela. Ja, dejansko oprašujejo vse malo rastline, ki bi jih opraševal samo en opraševalec. Tudi ugotovili so, da je kakovost opraševanja boljša, če cvet obiščejo različni opraševalci, zato ker različni opraševalci različno dobro oprašijo različne dele cvetov. Recimo, če je slabo vreme, takrat tudi medonosna čebela ni dejavna, recimo so pa takrat dejavni čmrli. Čmrli so zaradi posebne oblike telesa sposobni ogrevanja telesa, zaradi dlačic pa so prilagojeni tudi na letanje v nizkih temperaturah. Zelo značilno je, da v pomladnih mesecih, ko nas toplo sonce že poboža, pride pozeba. Njih to ne zmoti. Čmrli oprašujejo v soncu, dežju, mrazu in vetru. Potem so nekatere rastline, ki pa imajo take cvetove, da jih medonosna čebela ne more oprašiti. Recimo so medovniki globoko v cvetu in jih čebela s kratkim jezičkom ne more doseči, zato jih ne obiskuje, ne oprašuje. Recimo čmrli pa jih lahko oprašujejo. Imate kakšen primer? Ja, recimo številne detelje so take, da čebela zelo težko prije do hrane. Potem recimo zanimajo tudi paradižnik, ki ima pa cvetni prah v prašnikih in se sprosti samo, če se cvet močno strese in tega čebela ne zmore, čmrli pa lahko. Se pravi, če sem vas prav razumela, brez čmrljev ne bi bilo paradižnikov? Bi bil paradižnik, vendar bi ga bilo manj in pa slabše kakovosti bi bil. Ni tako, da če ne bi bilo opraševalcev, kar ne bi, tudi sadno dreve bi v določeni meri obrodilo, vendar bi bilo pridelka precej manj, pa slabše kakovosti bi bil. Recimo tudi lahko včasih vidimo kako jagodo, ki je taka nesimetrična, deformirana ali pa kako jabolko nesimetrična, to je rezultat slabšega opraševanja. In zato tudi danes čmrlje množično gojijo v laboratorijih za potrebe opraševanja v rastlinjakih. Trgovina čmrlji danes vredna več kot 50 milijonov evrov letno. V Evropi je približno 30 podjetij, ki se ukvarjajo z gojenjem čmrljev. Največ jih je v Belgiji, na Nizozemskem, v Španiji, na Slovaškem in v Turčiji. Te z vzgojo čmrljev skrbijo, da imamo zelenjavo skozi vse leto. Čmrlje namreč prodajajo predvsem za opraševanje v rastlinjakih, ponekod v Evropi pa potrebujejo čmrlje tudi že za opraševanje na prostem, ker primanjkuje opraševalcev. Ekskurzija. Brez čmrljev tako ne bi bilo sodobne pridelave zelenjave in sadja v rastlinjakih. Je pa pomembno, da so ti čmrlji, ki so praviloma uvoženi, zaprti le v rastlinjakih. Ob izpustu na prosto bi se namreč lahko z avtohtonimi čmrlji zgodila križanje in tudi prenos bolezni, česar pa si ne želimo. Želimo si lepo življenje zanje, kar pomeni tudi lepše in bolj zdravo življenje za nas. Zato je pomembno, da skrbimo za naše opraševalce. Ja, najučinkovitejši ukrep za varstvo opraševalcev, pa ne samo za gnezdenje, ampak tudi za hrano, je varovanje pisanih svetočih travnikov. Na njih opraševalci dobijo raznovrstno hrano, različne vrste opraševalcev, različno hrano in pa tudi bolj varno gnezdijo. Če se travnik manjkrat kosi, potem veliko manjša vrednost, da bo gnezdo čmrljo končalo pod kosilnico. Pa da bo šel traktor čezen. Čmrlje ogrožajo tudi pesticidi. Predvsem tam, kjer je veliko intenzivnega kmetijstva in se jih veliko uporablja, ali pa še posebej, če se jih uporablja na nepravilen način. Tudi recimo v zvezi z pesticidi bi omenil, da so čmrlje lahko bolj izpostavljeni pesticidom, pomladi v sadovnjakih oprašujejo matice čmrlje, zato ker takrat še ni delok. In če prije do napake uporabi pesticida, potem so matice zastrupljene in potem njihova gnezda propadejo. Pri medonosni čebeli matica nikoli ne nabira hrane in nikoli ni neposredno izpostavljena pesticidom. Danilo Bevk poudarja, da je danes največja grožnja za čmrlje in druge opraševalce pomanjkanje hrane. Travniki so danes bolj gnojeni, bolj zgodaj pa bolj pogosto košeni, ne zacvetijo in opraševalcem ne zagotavljajo hrane. Ne so neke vrste zelene puščave. Se pa to ne tiče samo kmetijstva, ampak tudi naših vrtov. Tudi na vrtovih lahko vidimo preveč tako imenovanih angliških trat, ki so skrbno negovane, zdaj za nekatere so lepe, za opraševalce zagotovo ne, zato ker na njih ni nobene hrane. So revne, ja. Na količino hrane vplivajo tudi podnebne spremembe, ki zmotijo življenjske kroge opraševalcev.
pa spomladi, ko vse zgodaj zacveti in nato nastopi pozeba in uniči cvetove. Tudi to škoduje opraševalcem. Pa tudi dolgotrajne poletne suše negativno vplivajo na cvetenje in medenje in na količino hrane za opraševalce. Pa tudi razne vedno pogostejše nevihte, nalivje, ne, tudi spirajo cvetove in s tem manjšajo količino hrane za opraševalce. Še en dejavnik, ki vpliva na količino hrane za čmrlje, bo morda marsikoga presenetil. Potem tretji dejavnik, ki vpliva tudi na količino hrane, je pa velika gostota medonosnih čebel. Ne, več medonosnih čebel pomeni potem manj hrane za divje opraševalce. Še ena težava za opraševalce pa je tudi pomankanje primernih mest za gnezdanje, ne, zaradi spremembe v kmetijstvu, ne, so danes površine veliko bolj monotone, ni raznih skrivnih kotičkov, ne, kjer bi čmrli in pa ostali opraševalci varno gnezdili. In pri reševanju njihovih težav, ki bi lahko kmalu postale tudi naše, saj so opraševalci ključni tudi za našo prehrano, jim lahko pomagamo tudi mi z zglednim odnosom do narave. Jaz vedika opraševalcev je bolj pomenilo varovanje travnikov, kot da recimo ponekod opažen tudi v Tivolju, da se nekatere travnike zasajuje z drevesi, to mogoče ni tako dobro. Drevesa je zelo dobro hraniti se kakor v samem mestu, zato ker so številne druge koristi. Zdaj, z veliko opraševalcev so bolj pomembni travniki, ampak če sadimo drevesa, bi pa bolj kot lipe priporočal recimo razne rožnice, kot recimo češnje pa razne druge dive vrste rožnic, ker so bolj porabne za opraševalce kot pa recimo lipa. Lipa je zelo medovita, ne, če vlade to zelo spodbujajo. So pa primeri, ki niso še povsem pojasnjeni, ampak že večkrat je bilo opaženo tudi v Sloveniji, da lipa takrat, ko je zelo vroče, se pod njo včasih dobi številne mrtve čmrlje. Torej prije do neke vrste zastrupitve na lipi, vendar sam mehanizem še ni pojasnen. Večkrat ste že omenili, kako zelo pomembni so travniki za opraševalce. Torej spodbujate tudi to, kar se dogaja v Tivoliju, ko ne pokosijo določenih delov, morda bi morali še kakšen del več pustiti, ko napišejo, da bodo pokosili, ko se bodo čebele najedle. Ja, vsekakor pozdravljam te akcije in upam, da se bodo še razširile. V Ljubljani je že nekaj takih travnikov, pa tudi v nekaterih drugih mestih. In tudi odzivi ljudi so kar pozitivni, je pa to zelo pomembna komunikacija, zato da ljudje vejo, da to ni ne gre za neko zanemarjenost, ne, ampak da se to pušča z namenom, da se pusti, da rastline zacvetijo in opraševalcem zagotavljajo hrano. V Sloveniji je bilo do zdaj najdenih 575 vrst divjih čebel, pravim Danilo Bevk. V laboratoriju, kjer sva midva, je ta hip 9 gnezdilnic čmrli, v vsaki gnezdilnici jih je od nekaj 10 do nekaj 100 osebkov. Tule lahko je eno gnezdilnico recimo odprem, ampak ne bova tu nič videla, zato ker so čmrli potem noter še pod mahom. Ne? Samo gnezdo je pod mahom. Zdaj, če bi pa mah razdrla, bi pa potem čmrli začel van letati, ne, to pa tudi. Ampak jih ne bomo motili, ne? Ne bomo motili, pa tudi nisva primerno oblečena za to. Danilo Bevk z Nacionalnega inštituta za biologijo z velikim zanosom razlaga o čmrlih in drugih divjih čebelah. Poudarja, da so opraševalci njegova strast. Zadovoljen je, da lahko počne to, kar ga zanima in tako z veseljem hodi v službo in predava o tej temi. Tudi v prostem času veliko časa posveti opraševalcem, predvsem v okviru društva Čmrlica, katerega predsednik je. Njegovo čudenje in navdušenje nad divjimi opraševalci sta pravzaprav brezčasna in brezmejna. Ja, opraševalci nam zagotavljajo eno ključnih ekosistemskih storitev, to je opraševanje kmetijskih rastlin in s tem nam zagotavljajo prehransko varnost. In v Sloveniji imamo primerjave z nekaterimi drugimi državami še razmeroma visoko pestrost opraševalcev, vendar tudi pri nas ta pestrost upada in je pomembno, da to ustavimo, da ohranimo opraševalce, dokler jih še imamo. Če ne bomo dovolj hitri, bomo šli po poti ostalih držav in potem popravljene nastale škode je veliko težje in pa dražje, kot pa varovanje opraševalcev, dokler jih še imamo. Pomembni za ekosistem, za naravo in tudi za nas, čmrli, so bili naša tokratna družba v ekskurziji, ki sem jo pripravila Maja Stepančič. Prihodnji teden pa bomo spoznavali novo področje, področje meritve mišic in možganov v različnih okoljih. Povabili se bomo v laboratorij za sistemsko programsko opremo na Fakulteti za elektrotehniko, računalni
uredništvo in informatiko Univerze v Mariboru. Ekskurzija.